raspolaganju. Spoštovani veterani, cenjeni predstavniki veteranskih in domoljubnih organizacij ter društev, pripadniki Slovenske vojske, dragi gostje. Dobro jutro in dobrodošli na slovesnosti ob spominskem dnevu mestne občine Novo mesto v spomin na dan začetka osamosvojitvene vojne za samostojno Slovenijo ter državnem prazniku Dnevu državnosti. Zbrali smo se ob spomeniku na Pogancih, ki nas že 9 let spominja na tukajšnje dogodke izpred 24 let. Ter opominja na to, kaj vse so posamezniki zmogli in žrtvovali za današnji dan, za mir in svobodo, za samostojnost, neodvisnost in suverenost. Spoštovani predstavniki Slovenske vojske, policije, veteranskih organizacij, spoštovani Uršičevi, spoštovani gostje. Praznik naše občine in državni praznik sovpadata časovno. Se je 24. junija 1991 bil izstreljen prvi naboj pod Gorjanci in se je tako tudi na Dolenjskem začela osamosvojitvena vojna za boljšo prihodnost Slovenije. Spominski dan naše občine, s katerim obeležujemo spomin na dan začetka osamosvojitvene vojne za Slovenijo v mestni občini Novo mesto, je s našim občinskim statutom opredeljen od leta 2001. Ob takih obnovah zgodovinskega spomina na dneve osamosvojitvene vojne obujamo trenutke, ko so nas zaznamovali psihičnim in fizičnim nasiljem, medijsko vojno in spravo vojno, ko se je rožljalo z orožjem, ko so nebo preletavale letale jugovojske ter hrumenje grozečih tankov. Spoštovani župan mestne občine Novo mesto, spoštovani veterani, spoštovani predstavniki domoljubnih in veteranskih organizacij Slovenske vojske, mama Uršičeva, vsem skupaj prisrčen pozdrav od Močnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Dolenjske. V Močno združenje vojnih veteranov za Dolenjsko je nestrankarska nevladna organizacija, katerega je temeljno poslanstvo skrbeti za domoljubje in ohranjanje spomina na leto 1991 za čas osamosvojitvene vojne, kjer so sodelovali poleg teritorijalne obrambe tudi vsi prebivalci naše Slovenije, vključno z milico, civilnimi strukturami in gospodarstvom. Lepo pozdravljeni, ob 24-letnici vojne za Slovenijo nas veterane prežemajo spomini na tiste čase. 26. junija ob 10. zvečer sem predal poveljniku Gutmanu poročilo o pripravah v vojni Slovenijo, ko se je vračal iz proslave v Ljubljani. Na to smo se malo poveselili in kmalu po polnoči je pritekel dežurni iz pokrajinskega štaba brigadir Završnik in rekel, da prihaja kolona oklepnikov čez Gorjance v Novo mesto.
Seveda smo preširno razpoloženje ob razglasitvi samostojne države spremenili v bojno pripravljenost in se podali v vojno za Slovenijo. Tako da smo kolono najprej ustavili tukaj v Jedinščici, zaradi neustreznih taktičnih razmer pa smo jo po pogovorih z nasprotnikom spustili naprej proti Medvediku, kjer smo jo ustavili in nato v Krakovskem gozdu dokončno razbili.